S Hamrom oziroma kladivom bomo udarili v nadaljevanju, Kori je z mano, zdravo. Zdravo, zdravo, lep dan, evo ga. Hammer. Ja. Udarjate. Udarjamo in me veseli, da si tudi prvi, ki si pravilno izgovoril to, Hammer je, ni Hammer, ampak Hammer. Ja, zato ker se giblješ v Ljubljani in tam tega E-a ne vedo povedati, oziroma ne vedo, kaj je to E. Ja, res je, res je. Ne vejo, zakaj se sploh gre, ampak mi pa všeč, da ta naš kolec pa to vlada. Ne, se ni tako reč to, ampak dansko Hammer, ja, kladivo. Od tu imamo ime, kao. Nova skupina z znanimi glasbenimi imeni. Ja, dejansko, na nek način je, ampak vse je nastalo čisto naključno, no. Nekak v tem lockdownu, ko se nič ne dogajalo, ko nam nihče več ni žgal, me je nekaj lepega dneva poklical Aleš Oranjek in me vprašal, kak sem, če še živim. In potem sem ugotovil, da ga nihče več pač ne žge, ne jaz, ne on, ne, pač noben, ne. In če bi naredila band, kao to bo naslednje vprašanje, sem rekel, ja, pa dajmo, zakaj pa ne? Smo poslali potem par demo posnetkov, jaz pa delovne te, oziroma te demo posnetke vedno delovno poimenujem, kot recimo Hammer, Schraufenzieger, Schwasseria, ne? In potem, ko sem poslali te posnetke, me takoj poklical nazaj še enkrat, da rekel, stari Hammer bomo, kao, ker ko boš slišal našo glasbo, ne, bo isto kot, da te kdo s Hammerom po glavi in potem se zbudiš. Ja, recimo, ja. Recimo, ja. Poleg vaju dveh še dva člana? Ja, definitivno. Dragan Bagarić je na basu, to je bivši basist otroške zasedbe Interceptor. Drugače je pa še zraven tudi moj najboljši friend Aleš Maurič, ki je pa itak virtuos na kitari. Se hvala Bogu vrnil iz Los Angelesa, jaz sem ga takoj pohapsal v band. Stari, ti boš kar v mojem bandu, epala. In smo nastali iz danes na jutri kar band, no. Tim, kako je biti najprej v skupini, potem malo solo, sedaj pa zopet v skupine? Puf, v bistvu precej zmedeno, no. Tako da je tudi moje življenje, kar tiče muzike. Najprej tista in and out, ki je bil čist nek eksperiment. Sicer je fajn, da je trajalo, sem se marsikaj naučil. Potem solo karijera je tudi bila kar relativno kratka z avtorsko glasbo, ker sem potem začel na radio delati in vse ostalo, ampak zdaj pa mi je to ful manjko, opažam. To pa so zdaj po večini vsi moji avtorski komadi in tak rock varianta, hard rock, tudi kaj malo bolj mehkega. In zdaj mi je pa tudi to, no, v bistvu vse poti so vodile ne v Rim, ampak do tega trenutka, da sem dejansko potem zbral pogum pa naredil skupino, no. In tudi Aleš se je me poklical ob pravem trenutku. Glasba bo torej premo sorazmerna z imenom. Definitivno, to je zdaj v bistvu ta prvi komad je bolj pozdravček iz kuhinje, no. Vse ostalo pa še pride, predjedi, juhice, glavne jedi in tako dalje. Tako da ful van komado, celo album bomo verjetno posneli. Kar je predvsej v teh časih, se mi zdi, da pač vse popolnoma je vsem vseeno, ne, ljudem za, če imamo glasbo ali nimamo, ker je, se mi zdi, kultura malo nazaduje v teh čudnih časih, ampak pa smo rekli ravno zaradi tega, tiš naredimo band, ne, kaj bomo. Probajmo. Torej, šli boste po poti sonca. Po poti sonca, po poti mojih demo posnetkov, po poti studija, po poti kakih koncertov, če ne bo teh ukrepal. Tako da ja, mislim, jaz upam, da se bo vse odvilo, pač, da se bo ljudje s tem poistovetili, da se jim bo fajn zdelo, da bo uživali v tem, to je tudi na koncu point, ker mi je škoda teh idej, ker jih imam doma res. Prah se nabiral na njih že, puh, enih 7-8 let, ne. In zdaj jih je kar nekaj ratalo. Po poti sonca pa si popeljal tudi novo igralsko zvezdo. Definitivno, ja. Ilka Štugec nastopa noter v spotu. Poznava se že od prej sicer, ampak tudi jaz najprej nisem mislil, koga bi povabil v ta spot. Zgodba je taka malo bolj kao malo sentiš varianta, nek rockerski šlager je to, pa sem iskal neko punco, ne. Pa sem potem razmišljal, kaj bi mogoče šel to neko influencerko, celo umetno, celo na špano, sem rekel, ma ne bom, dan bom nekaj čisto kontra, nekaj bolj iskrenega, no. In potem pokličem Ilko Štuhec in prašam Ilka, kaj bi nastopala v našem spotu. Zraven mene bi z mano igrala ljubezensko scenje, kaj si normalni? Ampak ni bilo dva dni pošlen komad, evo ga. Itak, tako je za akcijo, tako da ja, ful dobro je odigrala, moram reči. Jaz sem bil na začetku bistveno bolj jesen kot ona, ne. Čeprav ni v teh vodah, sem najbolj v teh vodah, ampak ful me je pozitivno presenetljala. Očitno si jo predolgo prepričeval. Ja, nekaj časa je bilo, ja, pa kak žur smo mogli dati skozi, pa malo družen, pa tak, kako večerico, ne, pol pa se je zgodilo. Naslednji video spot pa boš v drugačni vlogi, ker ti boš moral smučati po mojem. Upam, da ne, no, tisto bo tudi moj zadnji video spot po mojem. Ne. Ne bo. Definitivno imam pa
en par eksplicitnih idej v glavi, kaj bomo delali z naslednjimi komadi pa to in ko me čakam. Mislim, že snemamo naslednjega, no? Celo album, tako da vsakič bo en bolj nor, to je point. Bova pa zato sedaj vašo ta prvo poslala tudi v Eter oddaja Radioaktivno, čeprav se že kar nekaj časa vrti, zato Kore, beseda je tvoja, da poveš, ali gremo po poti sonca ali teme. Glede na to, kakšno vreme je zadnje čase, dajmo iti po poti sonca, to je naš nov prvi komad skupine Hammer. Jaz upam, da vam je všeč, upam, da boste uživali zvočnike in se dajte na glas. In ko me čakam, da mogoče pridete tudi na kak koncert v živo, ampak med tem časom pa se naposlušajte po poti sonca. Čez ravnino,